Pozdravljeni, a se vam daj zgodi, da imate take sanje, da se jih spomnite zjutraj, da je enostavno, kot da vas bi nekaj hotlo zdramiti. Danes želim z vam tole deliti, kar se mi je sanjal, in sicer. Imela sem dom na vrhu hriba in tam noter v tistem domu, to je bila taka velika kuhna, imela sem stranke, pa otroke sem imela tam noter, vse je bilo pomešan, mogoče opozorilo moje duše, da imam preveč vse v enem loncu. In vam bom iskreno govorila zaradi tega, ker vsak ima svoja sporočila preko svoje duše, ampak mogoče se iz moje zgodbe lahko vi kaj naučite. Na kar se mi je sanjal, da je ta starejša hčerka bila v svojem avtomobilu in da ni znala peljati vzvratno, se pravi rekverc, in ona je vozila, tako spodaj je bil breh, zraven je sedel na infant in jaz sem uskočila noter, da bom pomagala. Dejansko se je zgodilo to, da ona je sama speljala in dejstvo je, da je peljala stran od doma. In ko sem izstopila iz njenega avta, sem bila bosa in potem sem plezala do mojega doma bosa po jeklenih vrveh, tako je bilo, kot bi šla na Triglav recimo. In to je bilo sporočilo moje duše. Dovolj, da vozi hčerka svoj avto. Nehaj se vmešava to njeno življenje, to je njeno življenje. In mogoče mečkam bolj razdelajo vse skupaj, kaj je družinsko življenje in kaj je poslovno življenje. Pač to so sporočila za mene. Zdaj pa recimo, veste, zakaj se nekaj, da vam bom to razložila ali pa da vam delim z vami te moje sanje? Zaradi tega, ker naša duša z nami komunicira. Naša duša nas uči, nas vodi preko sanj, preko naključi. Stvarstvo nas usmerja. In lejte, včeraj sem tole sprintala ven, to je iz spletne strani Yasengong, v glavnem kako zgleda vijolični plamen. In želim deliti to z vami, v glavnem mi smo tukaj noter, ne? In to je naš višji jaz, ki nam govori, ki nam sporoča. No in tukaj to, temu se pa reče kauzalno telo, v bistvu kot višja duša. In ta višja duša je pa povezana s tem, tukaj so nabor vsega informacij, vsega, kar potrebujemo. In v vsakem trenutku lahko dostopamo do teh informacij, oziroma sploh takrat, ko prosimo za sporočilo, dobimo. A ne? Ta notranji glas, ki nam pa šepeta, je pa v bistvu, v nekaterih virih lahko najdete Kristusova zavest, v nekaterih je pač višji jaz, v nekaterih je Budova zavest. Na konc koncu ni pomembno, kako to imenujemo, ali pa notranji glas, ki nas vodi. No in sploh taka sanje, kot sem jih jaz danes imela, je bilo tako jasno sporočilo, Minka, nehaj reševati druge. Ni čas, nekdo odraste in pogledajte tiste, ki smo dobre mame, a ni tako fajn reševati druge ljudi, tako imamo občutek, da smo potrebne. In zadnjič je bila pri meni na svetovanju ena gospa in dolg časa se že poznava in tudi to zgodbo bom delila, pa ne imena, ampak zgodbo. Poročena je z moškim, ki jo zaničuje. Midve se poznava, ne vem, mogoče 20-30 let in odkar polnim jo zaničuje. Daje jo v nič in ji hoče povedati, da taka kot je, ni v redu, da ni, pač da ni. Zmerom je nekaj narobe, ali ima preveč kil, ali je nekaj je že narobe v glavnem. In ona, boginja na tej zemlji, lepa, zlatimi, dolgimi lasmi, ona opravičuje in pravi, se on v osnovi je dober človek. Veš, se samo do mene je tako zloben, do vseh ostalih je on v redu človek. Ja, ampak kaj je sporočilo tvoje duše? On te duši, on duši tvojo ustvarjalnost, tebe, ti, ki si boginja, te duši. Kaj je naloga tvoje duše? Sicer mi, da so pol preko osebnega svetovanja prišli do zaključka, da je edina stvar, kar je njena naloga, je, da se osvobodi, pa ne toliko svojega moža, ampak dejansko svojega očeta, ker sta ista, ker je najdla točno kopijo svojega očeta in seveda jo je že prej oče dajal nič. Zdaj pa zakaj? Zaradi tega, ker je pa povezava s preteklim življenjem
ko ni ustrezala crkveni dogmi in, in je bila prešuštnica in jo je bilo treba ubiti. A veste, ženska je, sploh tiste ženske, ki predelujemo te, te odnose, ne? Mnoge imamo vse to kodo zlorabe. In, a veste, po eni strani partner pa narediš neke korake, ampak potem imaš pa otroke, ki so pa ravno tako imajo v sebi isto energijo, ne? Se pravi, polovica je tvoje, polovica je pa moževe. In otroci, dejstvo je, ali pa očetove, ne? Otroci so z namenom, da nas nekaj naučijo tukaj. Otroci so z namenom, si izbrali nas in svojega očeta, zato da predelajo verjetno neko svojo karmo z njim. In zdaj, če vi pogledate, mi kot otroci, ker smo vsi nekomu otroci, imamo svojo karmo s svojimi starši. In tisto, kar nas najbolj moti pri naših starših, tisto je naša šola, to je naša karma. To je tisto, kar imamo za prerast. Na recimo, jaz zdaj gledam po mojih starših. Po mojih starših, moja naloga po očetu je to, kar mi je dal dediščino za celo življenje, bodi tiho in potrpi. In tukaj noter imam jaz za presež to, ne, čas je, da začnem govoriti in nič več tega, da počepnem, da potrpim, da se potuhnem in da korakam v vrstah in tako naprej. Zadnjič sem dobila vprašanje, ena gospa mi je vprašala, katero cepivo je najboljše. Jaz sama zase govorim, zdaj kaj boste vi naredili, to je vaša odločitev, ampak nobeno cepivo ni dobro. Imunski sistem je tisti, ki nas bo rešil. Imunski sistem je ta, ki ga je potrebno ne cepiti, podkrepiti, a ne? Ampak ne vse tisto, kar slabi naš imunski sistem. To ni rešitev. In tako da poslušajte svojo dušo, vprašajte svojo dušo in če berete knjigo Koda izjemnega uma, je odlično opisan ali pa tudi na internetu najdete videe Višan Lakjani. In on govori o tem, da kako takrat, ko se ne znamo odločiti, si pač zmeditiramo ali pa si zvizualiziramo cel film problema, tega, ki ga imamo. In ga v bistvu, kot da ga bi zapekli na CD ali pa kot da ga bi zapakirali v nek balonček in ga pošljemo na rešitev. Če si boste lažje predstavljali, spet dam to slikco. Lejte, vi zapakirate problemček in pošljete po odgovor in počakate 2-3 dni na odgovor. In pogledajte, jaz takrat, ko sem, ko je nastajala tale slika oziroma kako je nastala ideja za to sliko, ta je veličastna jaz. Zadnje čase imam kar zanimivo in tisti, ki delate na, na osebni rasti, sem prepričana, da imate tudi kakšne energijske odore. No, kakorkoli, ne bom tega poveličevala, kaj brez veze. Ampak v glavnem dejstvo je, da sem iskala rešitev, kaj ne naredim, ker me naenkrat začne srce nabijati, naenkrat postanem cela potna iz vsake pore in tako naprej. In v bistvu to so energijski udori v to našo auro, mojo auro. In ravno tako sem poslala angelom vprašanje, kaj ne naredim. In sem dobila odgovor, ko boš postala tako velika, da boš enostavno rekla dovolj, takrat se bo to nehal, ker se bo enostavno od tebe odbilo. In to je ta veličastna jaza, ki se postaviš v svojo moč, enostavno takrat nobena temna sila ne more priti do tebe. Zdaj pa kaj pa odpira vrata? Glejte, naš strah, naše obveznosti, moram poskrbiti, moram biti dobra mama. Kaj bojo pa rekli ljudje? Kaj bojo pa rekli ljudje, če ne bom naredila to, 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 to? Za koga že? Glejte, Jezus na ostajenju, koliko svojih učencev je pelo v sabo v nebo vzetje? Nobenega, je to tako. Vsak rešuje sebe. Ja, dokler imamo majhne otroke, smo mi odgovorni za njih. Absolutno. Za vse tiste, ki se sprašujete dokdaj, preberite knjigo Otroci so iz nebes. In v tej knjigi piše, da prvih 9 let
smo mi starši popolnoma odgovorni za svojega otroka. Naslednjih 9 let, se pravi do 18. leta, ga usmerjamo, povemo svoje mnenje, naredimo vse za to, da ga pravilno usmerimo, ampak ga spuščamo zaradi tega, ker se začne povezovati s svetom izven nas. Ne, naveže zdrave odnose z ljudmi okrog sebe. In naslednjih 9 let do 27. leta mu pomagamo samo, če nas prosi za pomoč. No, in zdaj, če gledam te moje sanje, če se vrnem na to, v teh sanjah moja hčera ni prosila mene za pomoč, ampak sem jaz skočila v njen avto, se pravi njeno življenje, avto v sanjah predstavlja življenje. In jaz sem skočila v njeno življenje, jaz sem jo hotla rešiti, ker je izgledala, kot da bo zgrmela v prepad. Ampak ni me prosila za pomoč. Sploh me ni prosila za pomoč. In to je moja šola, ja, biti dobra mama. Trudim se biti dobra mama, ampak očitno je čas, da začnem spuščati. In so odnosi, ne, kjer je čas, da začnemo spuščati. Ker ja, vsak samo sebe rešuje in tudi naše otroke, čeprav so naši, ne moramo jih mi rešiti. In zadnjič mi je gospod rekel, kdaj zgubiš otroka? Veste, to je bilo moje, joj, da ne bom zgubila otroka. Tudi strah, da ne bom zgubila otroka. In je rekel, kakor mama rodi otroka, je otrok svoj, ga je že zgubila. Ja, lažje je reči, kot pa to narediti. Dejstvo je, da na začetku je čisto tvoj ta otroček. In ta velik blagoslov v tem življenju, da sem mama, sigurno sem hvaležna, ampak druga stvar pa je zdaj naslednja šola, spuščanje teh otrok. Dovolj, da poletijo in da sledijo svojemu življenju in nisem več odgovorna. To je pa druga šola, ampak ok, se učimo, vsi smo na poti učenja in ja, rezati popkovine. Zdaj, še mečkam pol leta, pa bom imela 3 polnoletne otroke in to pomeni, da dovoljujem, da hodijo svojo pot. Ja, sanje so bile vsekakor nazorne in lejte, če se skozi mojo pot ali pa mojo izkušnjo lahko tudi vi kaj naučite, jaz se učim, delam na sebi in ja, smo vsi na potovanju skozi življenje, tako da želim vam vse dobro, gremo še na pozitivna sporočila. Prehod v novo dobo, da vidimo, vsi bi radi šli v novo dobo, vsi bi radi bolj živeli, ampak dejstvo je, nihče drug ne more delati korakov na mesto nas, da vidimo sporočilo pri današnjem videu. Resnica. Jaz sem popolna. Dovoljujem si videti jasno in dovoljujem si videti resnico. Da vidimo, to je karta številka 9. Resnica. Boginja v meni pozna vse odgovore. Dobivam popoln odgovor. Modrost je v meni. Vse moje odločitve in vsa moja dejanja so pravilna. Moj duh je miren. Hodim v svetlobi vere in samozavesti. Zaupam procesu življenja. Ja, včasih je težko zaupati v proces življenja, ampak ja, čas je, da bolj zaupamo v proces življenja. Gremo na naslednje sporočilo. Varno je ljubiti. Dušni partner je prišel vam. Zanimivo, tudi ta karta mi zjutraj prišla pri moji meditaciji ven. In spet, varno je ljubiti. Varno je biti samo svoja. Odprta sem za prejemanje in dajanje ljubezni. Jaz sem mojstrica v tem, da dajem, zasipam. In danes so meni gospe rekla, tudi te telefonska sporočila ali pa to telefonsko svetovanje, dejansko imam čisto opozorilo, čas je, da uravnotežam. Ja, dobrodošli vsi tisti, ki imate telefonsko, želite dobiti hitro odgovor na neko vprašanje, ampak je čas, da tudi to energijsko uskladim. Tako da vam povem, 20 evrov za en telefonski pogovor, vzamem si čas za vas, dejstvo je, da rešimo zadeve, ampak vam ni treba hoditi k meni, ni se treba ne peljati, ne nič, in dejstvo je, da najdemo odgovor na vaše vprašanje.
Tako da to moram zdaj samo še na spletno stran dati. No in naslednja stvar. Stvarstvo mi pošilja dušnega partnerja, da grem lažje preko prehoda. Med nama teče čista ljubezen. Z najino ljubeznijo dvigujeva vibracijo zemlje. No ja, to je pa zdaj druga zadeva. Dejstvo je, da če vse po vrsti dojim in nimam časa za sebe, ne more nihče prideti v moje življenje. Res, da ta trenutek ne kličem nikogar, ker se mi zdi, da imam sama sabo toliko dela pa z vsemi projekti, ampak dovoljujem, naj se zgodi tako, kot je v velikem božanskem načrtu. Očitno je tudi eno tako moje sporočilo. Enkrat je ena gospa rekla, pa sem imela podjetje, pa sem imela otroke, pa sem skrbila za njih, zdaj sem pa stara 70 let, otroci so odrasli, imajo vnuke in tako naprej. In jaz sama, oziroma odrasli imajo odrasle otroke, in jaz sem pa sama. Takrat, ko je bil čas, bi morala bolj poskrbeti za sebe. In naslednja stvar, naslednji korak. Meni pripada sreča, zaslužim si jo. Zaslužim si ljubezen, zaslužim si izobilje vsega dobrega. Naslednji korak je prišla karta. No ja, zdaj je dol padla, da vidimo. To je karta 47. Še to sporočilo. In jaz sem prepričana, če ste do konca gledali to sporočilo, je to isto sporočilo za vas. Naredim lahko samo en korak naenkrat in to je dovolj. Zaupam. Vse, kar mora priti v moje življenje, prihaja samo in brez napora, se pravi, in lahkotno. Naj se zgodi po velikem božanskem načrtu. In naj mogoče zaključim s temi besedami, kakor je rekel Jezus, naj se zgodi Božja volja, ne moja. Ne? Mi bi tako, pa drgač, pa bi usmerjali, pa se gremo male bogove, ampak včasih bi bilo čas, da spustimo kakšno stvar in sledimo temu, kar nam veča energijo in strast. In tam je sigurno naša pot, naše, zdaj druga beseda mi ne pride na pamet kot ustajenje, to je naša šola. Tako da delajmo to in boste vedeli, vsak hodi po svoji poti, ampak lahko si podamo roke. Tako da uživajte lep dan in v glavnem naj se zgodi čarobnost v vašem življenju.